Na Brodu pri Podbočju znova odprli most, v Brežicah pa se borijo za dva nova šolska programa z področja zdravstva. Ministrstvo za izobraževanje je namreč vnovič zavrnilo zahtevo ekonomske in trgovske srednje šole Brežice po umestitvi izobraževalnih programov zdravstvena nega in bolničar v naslednjem šolskem letu. V tokratnem posavskem tedniku tudi o uspešnem zaključku leta za Gen energijo, da je bilo leto 2019 za posavske gospodarske družbe uspešno, pa kažejo tudi projekcije poslovanja posavskega gospodarstva. Bodite z nami danes ob 20. uri.